Hello? A ja, kako me ide? Sam mi je pul pisao na Instagram. Oh my god, sve se to spomnim, što se spomnim, je napisao. Živio sam skupaj. Ćao. Ja sam Nika i to je... Ula Ložar. In danas smo vas pet po dolgom času jedan skupni video. Ja se ful veselim. Že dolgo nismo snimali, ne? Ja, res dolgo moja. Ful me veseli, ker što su moki, a ne? Ovak. Nika že cel caj tuki je. Mm-hmm. V bistvu video se gre, da bomo odgovarjali na najn prvič. Primele bomo res dejansko en smoki in potem bo nenadoma se prikazalo eno vprašanje. Ne pozabite subscribe-at, lajkat, šerat, komentirat. Še kaj je bila Tito? Tito bolj veš vedno povedati. Ja, pozvačkat, da dobiš obvestilo, ko bo nov video. Kjera bo začela? Kamen, škarje, papir. 3, 4, zdaj. Kamen, škarje, papir. 2. Se pravi, jaz sem te porezala in ti začneš. A se moram smoki vzeti. Tako, in ga lahko tudi poješ, po moje. Če nočeš pa smoklat, pa ne. Ok, pa ne. Ti ga da. Ok, vprašanje. Prva izkušnja z alkoholom je bila v bistvu po moji valeti, ko smo imeli after party. Takrat sem se v bistvu z mami zmenila, da mi da mali buz z mlekom. Meni je bilo takrat ful dober. Mali buz z mlekom? Ja, ful dober. Kao alkohol, ampak mleko vseeno še zdrave, ker je bolj v trošku. Ja, šla sem na net brud, što je dobro in je bilo tako mleko. Je samo tako, ok, mleko. A si se ga napila prav, da si bila res pijana? Ne, to ne. Pač dala mi je mami tako v flaško, ono mehno, pa mi je dala ta mali buz zmešan, da sem pa jaz to pila pač cel večer. Ni mi postrela, da tako pijam. Ok, grem naprej. Bom jaz. Ok. Boš ga ti pojedla? Ne, ker ti ga pojej. Ne, ko bom pa kapor pojedla. Odvisno, kako bo vprašanje. Jaz se zdaj odvisno, kakšen poljub mislite, ne? Ker prejšnjič sem že govorila, da je bil moj poljub prvi tak. V vrtu, da sem bila stara 3 leta. Sam mi je pol pisal na Instagram, oh my god, vse se to spomnim, še se to vse spomnim, je napisal. Drugače pa tak res, aj francoski poljub pa je bil, bila sem na morju. Morski. Za starši, morski poljub je bil, ja. Pa mislim, da je to bilo že v osnovni šoli. Vem, da sem neko kolegico tam spoznala in pol smo se nekaj dobili in pol je pač neki fant bil tam. Ampak vem, da je bil takrat francoski poljub, kao z jezikom in sem ocela. A to je to zdaj? Meni tudi, meni je bilo tako stres, da bo, ko bo enkrat do tega prišlo, jaz sem bilo tako, zakaj to moramo, ne moraš sam. Ja, prav tisto, vem, da mi je bilo tako, a zapaj jaz lahko vem. Ja, na ti ga daj. Yes! Moj prvi spolni odnos je bil v bistvu s fantom, ki ga imam še zdaj. Ja, to je to, kar bi povedala jaz do tem, ker... A lahko veš, kje je bil? A je bil doma pri tebi? Ja, doma pri meni. A je bil kauč, soba? Soba. Tvoja? Ja. Ok. Ker nobenega ni bilo doma. Ne bom te drugo spraševala, v redu. Gremo na... Ja, bilo je lepo, pa moram reči, da ne obžalujem prvega spolnega odnosa, ker jih pač veliko punc obžaluje. Lepo. Ja, tako da. Nika. Prosim? Jaz sem toliko prežurala, da se ne spomnim prvega žura. No, spomnim se pa ene žurke, jaz sem v bistvu spala pri moji prijateljci in staršem nisem povedala, da... Povedala sem, da grem spati prijateljci, ker sem v bistvu nisem zlagala, ne? Ampak nisem pač omenila, da greve pa še žurati v eno diskoteko, ne? Oj, oj, ne to ponavljati, otroci, za malo. Ve, to so pač... Jaz sem iz 90-ih leta, veš, to je drugače. In so prišle do nekih starejših tipov, so rekla, a so lahko mi dve vajni punci, kao? Ker pol so itak videli veš neke tipi in so kar šle. Moja kolegica si je napisala kao v fikšnici pa pivo, ne? Kao to pomeni, da greve žurat. Moja sestra, čeprav je mlajša od mene 5 let, ne? Je pa tudi že imela MSN in je videla to. In mene ati enkrat ob enih samo pokliče, kao, oziroma napiše mi SMS, kje si ti? Jaz pa že cela pijana, takrat sem bila, ja. Pogledam Tjašo, obe prasnejo smeh. In kaj ste pa? Pol smo glih šli v taksi, ja, ne v taksi. Ne, prišla je ena mama od enega sošolca in sem pa še domov. Ampak sem še vedno prespala pri njej, sem napisala, da sem doma. In pol sem naslednji dan pač poslušala, pa ziher kako kazni imela, pa da nisem smela iti naslednji. A si imela veliko kazni doma? To me bolj zanima. Ja, ja, ja. Pa tudi dobila sem šamar, ko sem ga potrebovala. Resno. Ti si zdaj. Aha. Ti
ti ga podarjam. Aha. Fuuu, koliko je tehla žihojo. Jaz pa res ne vem. Pač jaz imam ful fajn odnos z družino in res ne skrivam nič. Ampak zdi se kaj tako zlagala, veš, tako belo laš ali pa tak, da ni za nekaj groznega bilo. Ja, mogoče to, da sem ji na Murju rekla, da pač grem s prijateljcevom, pa sem šla s fantom, pač. Exactly. Ampak sem mi pa povedala, ko sem prišla. Ali pa recimo, za prvi spolni odnos nisem takoj povedala, sem mi pa, ne, mislim, da 3 dni kasneje rekli tazga, ko mi je bilo bad. Ampak ja. Ja, itak, sem se napisala si, mama, spolni odnos sem imela. Ja, ampak si sama, pač, bila tako, aj kaj bilo, ja, itak, a mi imaš kaj zapovedati. Če imaš fanta, pol itak ve, pa ja. Da si takih nekih normalnih let, pol že starši verjetno malo ja, pričakujejo. Ja, pa s tem fantom sem bila že tako, mislim, da pač 2 leti sva bila že ful prijatelja, ko sva se pisala, ko sva hodila van in ja. Fajn, super, ja sem za jasno vrsti. Jaz sem imela toliko break-upov v življenju, jaz sem toliko prerokala za te bedne fante, da kar nekaj. Oh, jaz sem bila zaljubljena enega od 3. razreda in to je bil, jaz sem si preselila z njim življenje, pa stara sem mlati klino, ne vem, 14 let, ne. Ker se je preselil v mojo vas in pol mislim, da celo v 9. razredu sva tako nekaj začela šmirati, ampak to je bilo tako, veš, malo poljubi pa to in pol yeah. Me je pustil. In sem se tako jokala in sem vedela, da sem mami pa sestrični govorila, da to je on, ne vem, ljubezen tako življenje in jaz ne bom več imela fanta. In pol mi je rekla sestrična, joj Nika, to je prvi fant tvoj, čez nekaj let, mislim, pa sploh ni bil fant, no, ampak, a veš, yeah. Čez nekaj let se boš smejala temu in se res smejem. Ok, to je za ta video to, upam, da ste uživali, hiter se pofački spodaj v komentarje, napiš kakšen ti je bil tale video, lahko nam poveš kakšno svojo izkušnjo, subscribe, pa zvončki, pa polajki. Ma je vedno fascinantno, kako to ona vse lepo pove, ona je prav resno študirana, prav vidite, da že dolgo se deluješ to. I'm proud of you, girl. Subscribe. Tole je priporočen video. Tole je pa ta zadnji video. Adios.